Lepo pozdravljeni. V oddaji Od tu in tam smo tokrat nabrali kar nekaj zanimivih dogodkov, saj smo obiskali otroke v vrtcih Krško in Leskovec, ogledali smo si Ajdovsko jamo, se udeležili dobrodelne prireditve in še marsikaj. Začenjamo pa z obletnico stranke SLS, ki so jo obeležili prav v Krškem. Slovenska ljudska stranka je praznovala svojo 25-letnico, ki so jo obeležili s slavnostno akademijo v Krškem kulturnem domu. Na prireditvi ni manjkalo čestitk, spominov na začetke stranke in njene dosežke, padlo pa je tudi kar nekaj komentarjev na trenutno politiko vodenja države v teh kriznih časih. Slovenska ljudska stranka je na politično prizorišče stopila 12. maja leta 1988, ko so ustanovili Slovensko kmečko zvezo, kot se je stranka imenovala na začetku. Prvi predsednik je postal Ivan Oman. No, najprej bom rekel to, da sem ponosen, da sem bil zraven takrat. To je ena zadeva. Bilo je pa tega dela nečkoliko, ne? Tudi metanje polen pod noge. Pa, tak, ampak mi smo šli s korajža, tako kot je rekla profesor Berta, korajža velja. In tudi takrat je korajža veljala, drugač bili bi ucahali prvi dan, posebno pred grožnjami in take stvari. Mene jaz mi nek prijatelj rekel, Ivana, se ne bojiš, te bo avto povozil. In sem rekel, vem, kaj se dogaja, ampak bojim se pa ne. Če se bomo bali, ne bo nič. Ker se nismo bali, smo napravili to, kar smo. Eden najvidnejših članov stranke je tudi njen idejni pobudnik, dr. Jože Zagožen, ki je bil prisoten od njenih začetkov, opravljal pa je tudi funkcijo predsednika. Glejte, takrat je bil seveda preloman čas. Evropa se je spreminjala, svet se je spreminjal. Videli smo, jaz sem bil takrat optimist, takrat se nisem bal za prihodnost Slovenije. Danes je težje. Danes je kriza, ki smo jo povzročili sami v tej naši ljubi državi. In ta kriza mi povzroča skrbi. Verjamem, da bo Slovenska ljudska stranka spet zaurala ledino kot takrat in pomagala, da se rešimo iz tega plata. Tudi današnji predsednik stranke SLS Franc Bogovič je član stranke že od njenega rojstva. Moram reči, da sem po 25 letih res ponosen, da sem bil 12. maja 1988 skupaj z našimi idejnimi ustanovitelji, gospodom Zagožnom, Ivanom Omanom, v unionski dvorani in da se je tisti upor, ki je bil upor razmeram v letu 1988, razmeram, ki so bile zelo slabe za slovenskega kmeta, za človeka s podeželja, za preprostega človeka. To, kar smo takrat zahtevali, se na koncu tudi oblikovali kot politična stranka, da bomo živeli v prihodnje v samostojni državi, da bomo imeli parlamentarno demokracijo in da se bodo spoštovali človekove pravice, smo v naslednjih letih, v zgodnjih 90 letih tudi dosegli. Stranka je v 25-letnem delovanju pustila tudi svoj pečat pri vodenju politike države, predvsem na področju podeželja. Slovenska ljudska stranka je v vseh teh letih imela celo vrsto odgovornih funkcij tudi pri vodenju države, ali je bila v vladi, ali pa včasih tudi v opoziciji. Vedno smo poizkušali in smo dali v prvi plan državo, državljanke in državljane Republike Slovenije. Tudi nekajkrat plačali ceno zaradi tega, ker se nismo šli nekega populizma, kot se gre marsikatera stranka. Zagotovo pa smo postorili mnogo, da se je stanje v Sloveniji izboljšalo na bolje. Kot velik dosežek je zagotovo to, da se je slovensko podeželje v teh 20 letih zelo razvilo, da danes na slovenskem podeželju živi več kot polovica državljank in državljanov Republike Slovenije, kar je skoraj izjema v evropskem prostoru in to nam daje tudi vitalnost tega našega področja. To je zagotovo tudi velika zasluga Slovenske ljudske stranke, ki je ves čas prisegala na enakomeren, uravnotežen razvoj in na razvoj podeželja. Tako so tudi prioritete stranke usmerjene na enakomeren razvoj s poudarkom na podeželju. Mi vidimo prihodnost in razvoj Slovenije v trajnostnem razvoju. Zagotovo so osnovne prioritete povezane z strateškimi surovinami, ki jih imamo v Sloveniji največ. To je slovenski gozd, les, slovenska hrana, zdrava, varna hrana in pridelati dovolj hrane na slovenskih poljih, njivih, trajnih nasadih. Tretja prioriteta je pa zdrava pitna slovenska voda,
ki da tudi mnogo priložnosti, tako da ohranimo to vodo in upravljamo z njo Slovenci na eni strani, na drugi strani, da jo bistveno kvalitetno uporabljamo kot vir za namakanje v kmetijstvo in na tretji strani tudi, da uredimo naše vodotoke tako za vodarskimi ureditvami, kakor tudi z izgradnjo energetskih objektov, ki tudi proizvajajo obnovljiv vir energije iz energije slovenskih voda. V stranki sicer ostajajo sredinsko politično usmerjeni, zato ohranjajo sredinsko držo. Ne želimo se ločevati na leve in na desne, ker želimo slovenski narod povezati. Danes smo Slovenke in Slovenci še vedno vse preveč opredeljeni in razdeljenih na okopih, prav tako se vse prevečkrat oziramo v preteklost in zato mi želimo usmeriti pogled v prihodnost in v tem pogledu in v tej smeri tudi v stranko vabimo in imamo zelo aktivno tudi novo generacijo in mi želimo predvsem to, da bi bodoči rod Slovenk in Slovencev videl svetlo prihodnost v Sloveniji. Po izstopu stranke iz prejšnje vlade pod vodstvom Janeza Janše se je stranka umaknila v opozicijo, ki jo ostaja tudi ob trenutni vladi pod vodstvom Alenke Bratušek. Od slovenske vlade pričakujemo predvsem, da pripravi uravnotežen program, kako iziti iz te situacije. Prvo, kar pa mora storiti, je to, da resnici pogleda v oči in da se soočimo s tem, da slovensko državo ne moramo še naprej tako zadolževati. Danes je slovenski dojenček ob rojstvu dolžan 11.000 evrov in zato ni kriva Evropska unija, niso krivi evropski politiki krščanske demokracije, ki podarjajo, da lahko porabimo toliko, koliko ustvarimo. To moramo najprej sami dometi in tudi pri svojem delu to spoštovati. Zato želimo imeti urejene javne finance, potrebno je pripraviti program, kako na eni strani zmanjšati javno porabo, na drugi strani pa tudi na koncu ugotoviti, kateri davki bodo najmanj boleči. Predvsem pa je potrebno z razvojnimi projekti in na osnovi priložnosti, ki sem jih omenil, ustvariti nova delovna mesta in z več delovnih mest tudi ustvariti večji priliv v državni proračun in s tem tudi zagotavljati kvalitetno življenje Slovenk in Slovencev. V stranki pa imajo tudi že začrtane cilje za prihodnje delovanje, saj se že pripravljajo na evropske in lokalne volitve. Slovenska ljudska stranka se že temeljito pripravlja na evropske volitve naslednje leto. Želimo dobiti evropskega poslanca, s tem se tudi bolje pozicionirati v evropskem prostoru, tudi tam prispevati za razvoj Slovenije. Sicer smo najmočnejša stranka na lokalnem prostoru, zato so izzivi naslednje jesen v lokalnih volitvah. Kar se tiče pa državnozborskih volitev, ne vemo, kdaj bodo, smo pa trdno prepričani, da je prav tako, kar počnemo v zadnjih mesecih, tednih, da predvsem z predlogi, s programskimi rešitvami ponujemo rešitve za izhod iz te krize. In na takšen način z močnimi organizacijsko-programskimi odbori in pa z jasnimi predlogi v slovenskem prostoru pričakujemo večjo podporo. Verjamem, da so Slovenke in Slovenci spoznali, da politika na političnih robovih, na levem in na desnem, je politika razdvajanja, politika, ki ne prinaša napredka Sloveniji. Zato sem trdno prepričan, da bomo sredinske stranke v prihodnosti dobili večjo podporo volivk in volivcev in na osnovah vrednot krščanske demokracije tudi uspešno razvili Slovenijo, tako kot so najbolj razvite evropske stranke skozi zadnjih 50 let na osnovi stranki iz našega političnega pola uspešno in v miru pripeljale Evropo do ene najbolj razvitih delov sveta. Zdaj pa v osnovno šolo Adama Bohoriča v Brestanici, kjer so pripravili dobrodelno prireditev, na kateri so zbirali sredstva za obogatitev programa šole in pomoč socialno ogroženim družinam.
Takole je potekala že peta dobrodelna prireditev Brestaniške osnovne šole. Tokrat so za kulturni program poskrbeli brestaniški učenci, obiskali pa so jih tudi člani ansambelske igre iz osnovne šole Koprivnica. Naš namen je obogatitev pač pouka in različnih dejavnosti, seveda pa pomagamo tudi socialno šibkim za različne dejavnosti, naprimer za, pri pomoči za nakupo delovnih zvezkov, ostalih potrebščin in pri plačilu kakšnih dejavnosti. V letošnjem letu je to že druga dobrodelna prireditev, s katero so skušali zbrati čim več sredstev za dobrodelne namene, dodaja Metka Vutkovič, predsednica šolskega sklada osnovne šole Adama Bohoriča iz Brestanice. Na prvi prireditvi smo imeli novoletni bazar in smo zaslužili, zdaj nimam čisto točne številke, ampak okrog 600 evrov, to je bila naša prva, na kateri smo zelo zadovoljni z našim pač izkupičkom. Ponavadi zaslužimo tam nekje okrog 800, tudi do čez 1000 evrov nam je uspelo. Imamo pa seveda stalne obiskovalce, ki so vedno pridejo in so zadovoljni z našim programom, nas pohvalijo in to je pa naša spodbuda za delo naprej. Del sredstev je namenjen tudi socialno ogroženim družinam, ki jim bodo vsaj malo olajšali finančno breme šolanja otrok. Trenutno smo že prijeli eno vlogo za pač nabavo delovnih zvezkov in potrebščin, za pomoč in seveda to bomo zagotovo obravnavali in poskušali rešiti. Pomagamo pa tako tudi, da si potem privoščimo, bomo rekla, nadstandardni program, sofinanciramo učencem prireditve, naprimer ogled opere. Zdaj nazadnje je bil Gorenjski Slavček, so šli učenci od 6. do 9. razreda in od 1. do 5. smo pa sofinancirali prireditev Cesarjeva nova oblačila, smo šli v Celje. Kljub slabi gospodarski situaciji v državi pa se še vedno najdejo ljudje, ki so pripravljeni pomagati, kar so dokazali tudi obiskovalci na dobrodelni prireditvi v Brestanici. Tudi na našem področju opažam, da so socialno ogrožene družine, zato je prav, da pomagamo tudi takim otrokom. V našem koncu moramo jih pohvaliti, so pripravljeni, nam pomagajo, stojijo za nami in nas podpirajo pri delu. Lions Klub Krško že vrsto let vabi posavske osnovne šole k sodelovanju na mednarodnem likovnem natečaju z naslovom Plakat miru. Najboljša likovna dela so nagrajena, vsi izdelki pa so tudi na ogled javnosti. Letos so otroški plakati razstavljeni v Čateških Toplicah, kjer so bili razglašeni tudi najboljši ustvarjalci plakatov miru. Namen likovnega natečaja je, kot pravi predsednik Krškega Lions kluba Božidar Resnik, spodbujati ustvarjalnost mladih na temo miru. Ki si ga vsi želimo in potrebujemo v vseh ozirih, to je plakat miru, v bistvu, ki ima podnaslov. Drugače je tudi pomoč na nek način otrokom, ki pokažejo veliko ustvarjalnost na teh področjih. Na pobudo okoli 30 slovenskih Lions klubov je letos na temo Predstavljaj si mir ustvarjalo več kot 1000 učencev iz skoraj 100 osnovnih šol. V Posavju po besedah organizatorjev število sodelujočih šol iz leta v leto narašča in letos jih je sodelovalo že 10. V vsakem klubu obstaja pooblaščenec za plakat miru, pri nas je to Darja Mirt. Ona je tudi začetnica v nacionalnem smislu in si izbere okoli sebe ekipo, tudi profesorje likovnega pouka in skupaj ocenjujejo v večjih fazah te izdelke in na koncu zbere najboljše. Ob odprtju razstave so tako 15 mladim avtorjem razstavljenih plakatov podelili priznanja, razglasili pa so tudi 5 najboljših in jim izročili praktične nagrade. Jaz sem narisala sončni zahod. Namešala sem veliko barv, pa pač jih dala na papir. Zakaj tebi sončni zahod pomeni mir? Ne vem, tak lep mi je te barve, ki se prelivajo pa vse. Kaj pa zate? Kaj si ti narisala? Jaz sem narisala morje, pa veliko tenko, modre, pa morske živali. Kaj pa zate pomeni mir? Ja, jaz sem narisala punco iz ozadja, kako si igra z drugimi, spravi družbi. Mešala sem barve, dala veliko tenkov. Ja. In ti? Jaz sem pa narisala sončni vzhod pa, in pa balone. Pač tak spokojen, pomiren. In ker vseh 5 najboljših likovnih ustvarjalk prihaja iz osnovne šole Podbočje, je bila leta razglašena za najboljšo sodelujočo šolo. Lions klub jih je za nagrado popeljal na aktualno razstavo v Ljubljani Da Vinci – Geni.
Sicer bodo tudi razstavljena dela naših mladih umetnikov romala v glavno mesto, kjer se bodo na razstavnem prostoru pridružila ostalim letos ustvarjenim slovenskim plakatom. Prav v letošnjem letu je bila mediteranska konferenca Lions, kjer je bilo precej članov iz vseh mediteranskih držav in v predverju Cankarjega doma so bile razstavljene tudi naše umetnine. Predsednik Krških Lionsov je posavsko odprtje razstave izkoristil še za zahvalo Darji Mirt, dolgoletni vodji natečaja Lions plakata Miru. Mirtova se je namreč odločila, da bo projekt odslej prepustila Metki Habinc, ravnateljici osnovne šole dr. Mihajla Rostoharja. Ob zaključku bralnih projektov Valvazorjeve knjižnice z vrtcem Leskovec in podelitvi predšolske bralne značke Palček pripovedovalček so v osnovni šoli Leskovec pripravili predstavo Pika praznuje. Sodelovanje med Leskovškim vrtcem in Valvazorjevo knjižnico poteka že nekaj let. Imamo pa zadnje leta en tak malce širši projekt, poglobljen, ki ga imenujemo Od pravljice do znanja. To pa nekako traja približno 3 leta in celoten vrtec zelo dobro sodeluje z Valvazorjevo knjižnico Krško. To se vidi tudi po današnji prireditvi, ki je zelo lepo pripravljena, že sam začetek je izredno lepo pripravljen, tako da se pravzaprav zelo veselimo tega dne in tega zaključka. Je pa to hkrati tudi podelitev predšolske bralne značke. Bralna značka poteka celo leto in danes dobijo otroci priznanja za ta bralna prizadevanja. Spodbujanje branja je že pokazalo učinke, saj se je povečal obisk knjižnice, ki jo obišče vse več otrok. Opažamo, da seveda je ti bralni projekti spodbujajo branje in je seveda obisk tudi večji in izposoja literature knjižnega gradiva v celoti dosti večja zadnja leta. V Leskovškem vrtcu sodelovanje z Valvazorjevo knjižnico ocenjujejo kot zelo dobro in vsako leto boljše, poudarja pomočnica ravnatelja Leskovškega vrtca Maja Koretič. Odlično se postajamo skupaj starši in Valvazorjevo knjižnico partnerji pri osveščanju otrok in knjižni vzgoji otrok na predšolski stopnji. V vrtcu opažajo, da imajo vsi otroci, od najmlajših do starejših, izredno radi knjige. Te so stalno prisotne v vseh oddelkih vrtca. Preko knjižnih kovčkov pa potujejo tudi z njimi tedensko domov in otroci se ob pomoči staršev in vzgojiteljic zelo radi odzivajo na vse aktivnosti povezane s knjižno vzgojo pri nas v vrtcu in seveda imajo zelo radi prebiranje knjig, potovanje v pravljični svet, ustvarjanje različnih dramatizacij in tudi oživljanje teh knjižnih junakov. Za predšolsko bralno značko so otroci skupaj s starši prebirali knjige in jih nato tudi predstavili. Pravzaprav jim berejo starši, to je bralna značka Palček pripovedovalček, ker oni pravzaprav ne berejo, ampak pripovedujejo po prebranem, tako da imajo veliko zaslugo pri tem tudi starši, ki so se zelo lepo vključili in zelo lepo sodelujejo. Otroci se skupaj s starši in vzgojiteljico oddelka dogovarjajo, kdaj bojo predstavili knjigo, ki so si jo izbrali, na kakšen način jo bojo predstavili in potem poteka ta predstavitev ali na ravni skupine pred vsemi otroki ali pa samo posamezni strokovni delavki, običajno mlajši, tudi vzgojiteljici. Tako so priznanja Palček pripovedovalček dobili vsi otroci od 2. leta starosti naprej, ki so se vključili v program predšolske bralne značke. Skoraj 300 otrok iz vrtca Krško pa se je zbralo pri ribniku na Resi, kjer so se na cici krosu pomerili v teku, ob tem pa so se še družili, navijali in zabavali.
Takole so se otroci vrtca Krško ob navijanju, smehu in navdušenju sovrstnikov spustili proti cilju Cicikrosa. Bolj kot tekmovalni duh je med malčki prevladovala zabava, druženje in smeh. Ta dogodek je namenjen pač druženju otrok, da spoznajo tudi malo drugačno plat športa, v bistvu bolj druženju. No? Cicikrosa so se udeležili otroci drugega starostnega obdobja, rojeni med leti 2007 in 2010. Vse skupaj je prijavljenih otrok bilo na kros 274. Zdaj razdeljeni so po letnikih, tako da so razdeljeni na 4 štarte. Vsak letnik pač štarta posebej. Razdalja, ki so jo morali otroci premagati, je bila odvisna od starosti skupine. Mlajši letniki imajo polovično progo, starejši letniki imajo pa daljšo progo, je pa tam nekje cirka 300 metrov. Otroci so bili navdušeni nad dogodkom, ki je popestril njihov vsak dan. Ja, zdaj že kar nekaj tednov se pripravljamo na ta dogodek, na ta kros. Vse vzgojiteljice po skupinah tudi pripravljajo svoje otroke, tako da so že pridno trenirali in vadili za ta kros. Tako da so zelo motivirani. No? V vrtcu Krško so Cicikros tokrat pripravili prvič, sodeč po navdušenem odzivu otrok pa lahko tudi v prihodnjih letih pričakujemo podobne dogodke. Zdaj pa k športnim vsebinam. Atleti so se zbrali na spomladanskem mednarodnem atletskem mitingu v Brežicah, s katerim so odprli novo atletsko sezono. Tekmovalci so se na mitingu pomerili v metu kladiva in krogle, skoku s palico in skoku v višino. Predvsem smo ga naredili, da omogočimo našim atletom prve te tekme, da pokažejo, kaj so naredili v tem zimskem obdobju. Na mitingu so se pomerili tako domači atleti, kot tudi tekmovalci iz Hrvaške in Venezuele. Venezuelci so tukaj že en mesec dni na pripravah, njihova metalska ekipa, tako da so se rade volje pridružili tem tekmovanju. Tekmovalci so imeli na mitingu priložnost preizkusiti rezultate zimskih priprav in oceniti svoje možnosti za letošnjo sezono, ki naj bi bile po besedah atletskega trenerja Vladimirja Keva precej dobre. Te zimski del sezone smo zelo dobro oddelali. Danes smo priča normi za mlajše mladinsko svetovno prvenstvo Jana Lokarja, tako da mislim, da je kar uredeno. Ja, začela se dobro, pričakujem pač više rezultate še. Jaz mislim, da sem sposobna, tako da to je zdaj tak najbolj, da napredujem. Treningi so potekali, mislim, da najbolj do sedaj, tako da normalno, kot vsako leto, tudi letos zelo dobro pripravljena. Želim si, mislim, zadala sem si velike cilje, tako da za to delam in to moram, pač to se mi mora uresničiti. Letos sem čaka kar moča konkurenca. No. Vse smo, mislim, 5-6 tekmovalke, ki so pač lahko dobitnice medalje, tako da bo kar močna borba. Predvsem brežiški metalci sodijo med močnejše tekmovalce, s katerimi bo v letošnji sezoni treba računati. Po kilogrami smo vsekakor med jačimi, vendar po rezultatih v zadnjem obdobju tudi. No. Želim si letos, da je Barbara nastopila na Evropskem prvenstvu do 23 let in tam igrala vidno vlogo, potem pa svetovno prvenstvo v Moskvi, kjer je spet priložno za učenje. Pričakujem meti čez 70 metrov ter medaljo na Evropskem prvenstvu na Finskem ter čim boljšo uvrstitev na svetovno prvenstvo za člane v Moskvi. Na atletske steze pa prihajajo že nove generacije tekmovalcev, ki si prav tako želijo vidnejših uspehov. Ja, jaz sem zelo vesela, no, da jih je, ni še nekaj veliko, ampak da prihajajo. Imamo v Brežice zelo eno mlado perspektivno, tako da upam, da bo ona prezela moje rekorde. Vsekakor mladi prihajajo, vendar šampione ni lahko vzgojiti, tako da je potrebno zelo veliko dela in potrpljenja, ampak z delom mogoče tudi kdaj še kaj. Sicer pa Vladimir Kevo pogoje za treninge atletike v Brežicah ocenjuje kot je zelo dobre. Predvsem v tem zimskem obdobju smo dobili zdaj ta balon in to se vsekakor se pozna pri skakavcih in šprinterjih, tako da jaz mislim, da je sedaj kar dobro. Na svoj račun pa so prišli tudi nogometaši, saj se je v Posavju odvil svojevrsten športni dogodek. Brežice so namreč prav te dni gostile 3-dnevno nogometno šolo Milan Junior Camp, ki se je udeležilo 120 dečkov in deklic od 9. do 13. leta. Nogometna šola v Brežice prihaja s podporo Banke Koper, kjer se zavedajo družbeno pomembne pobude nogometnega velikana Milana. Za Brežice so se odločili, ker so tu našli dobre partnerje, s katerimi bodo lahko kvalitetno izvedli nogometno šolo. Ti kempi potekajo tako, da v bistvu nekako imamo 3-dnevno dogajanje.
Imamo dopoldanski pa popoldanski turnus, ker seveda je že zelo vroče junija. Imamo certificirane trenerje AC Milana. Oni pač izvajajo treninge, vmes pa niso samo treningi, so tudi, je tudi zabava, je spoznanje, spoznavanje Brežic in okolice in druženje. Ne? Moram reči, da smo veseli, še posebej letošnje leto je tako slavnostno, 660 mestnih, let mestnih pravic in veseli me, da so se odločili za Brežice. Seveda tu je bil tudi pogoj, da je prišlo do dobrega sodelovanja tako med gospodarstvom, med Banko Koper, Terme Čatež in pa javni zavodov, to je Zavod za podjetništvo, turizem in mladino in pa Zavod za šport in pa seveda tudi občino, ki smo se vsi skupaj združili in verjamem, da bomo zagotovili dobre pogoje, predvsem za otroke, ki bo imeli možnost spoznati ene najboljših trenerjev in pa igralcev Milana in pa seveda tudi svetovnih. Po drugi strani pa to tudi odločna priložnost za promocijo občine Brežice in pa tudi našega turizma in pa celega mesta. AC Milan s svojimi nogometnimi kampi sicer gostuje po vsem svetu. Mislim, da je del vsakega kluba, v tem primeru pač Milana, da se ne omejujemo zgolj na Italijo, ampak skušamo znanko širiti po vsem svetu. Dejstvo je, da je Milan zelo prepoznaven po vsem svetu, zato lahko obiščemo tudi druge države in njihove možnosti, ki se odkrivajo tako pri iskanju igralcev, kot tudi pri marketingu in trgovanju. Globalizacija se je torej dotaknila tudi nogometa, kjer skušamo najboljši evropski klub promovirati tudi mednarodno. Od 120 udeležencev so polovico izbrali na žrebanju in prihajajo iz osnovnih šol in nogometnih klubov iz Posavja. Druga polovica bo pa preko posebnega povabila organizatorja, to je Banke Koper, poslana nogometnim klubom. Posebnost nogometne šole AC Milan Junior Camp pa je tudi to, da je popolnoma brezplačna za vse udeležence. Šola je namenjena otrokom starim od 9 do 13 let. In na ta način želi banka prikazati svojo prisotnost, bom rekel, vpetost v to okolje. In iz te strani imamo tudi velike pozdrave in sodelovanje se strani občine in tudi ostalih partnerjev, ki sodelujejo pri tem projektu. Ob predstavitvi AC Milan Junior Campa je Brežice obiskala tudi nogometna legenda Franco Baresi, nekdanji prvak z AC Milanom in član italijanske nogometne reprezentance ter zdajšnji častni član Milana. Za konec pa smo vam prihranili še namig za izlet. Le nekaj kilometrov oddaljena od Krškega pri Brezovski gori leži v zavetju manjšega kraškega polja Ajdovska jama. Naravni in kulturni spomenik ljudem pozna že več kot 1000 let ter poletni dom stotinam netopirjev. Ajdovska jama tudi dan danes privablja obiskovalce od vse povsod, kljub temu, da je za obiskovalce odprta le v zimskih mesecih kovnja in netopirjev. Na ogled jame je našo ekipo popeljala Bernardka Zorko iz zavoda Svibna, ki nam je orisala zgodbo tega svojevrstnega kraškega bisera. Da je zgodovina Ajdovske jame zares bogata, dokazujejo arheološke najdbe, ki kažejo na to, da naj bi ljudje jamo obiskovali že v starejši kameni dobi. Še starejše sicer so najdbe jamskega medveda iz 50 tisoč let pred našim štetjem. Malo v teh plasteh pa so odkrili tudi neke ostanke kamenin, ki tu niso prisotne, tudi lepo oblikovanih, tako da v bistvu ena od hipotez dr. Vide Pohar je tudi ta, da naj bi pač tudi paleolitski lovci to jamo občasno porabljali, očitno za zavetišče, kot so pač tudi sledili jamskega medveda, očitno so bili pač drug z drugim dosti blizu. Najpomembnejše najdbe pa segajo v mlajšo kameno dobo, v obdobje pred okoli 6000 leti, ko takratni ljudje jame niso uporabljali za bivališče, ampak za svetišče. Kot nekropolo, se pravi grobnico in tudi obredni prostor, saj so v pač različnih predeljih jame arheologi določili za enkrat 31 različnih skeletnih ostankov, se pravi 31 oseb različnih starosti. No in vse te kostja, vse te kosti v bistvu so bile nekako zložene na en tak krog, ven kup oziroma nekako obdane z vencem kamenja in vsak grob je imel tudi določen pridatek, recimo od kamenitih sekir, potem so recimo bili neki okrasni elementi iz školjk, roževine, posode s hrano, potem tudi okostja pravilno narezana domačih živali, kot je mlado govedo, tudi ovce, divjačina. No, vsak grob pa je imel tudi eno posebno posodico,
kateri so v bistvu šele pred časom določili namembnost. Predvidoma naj bi bila ta predvsem kot neka vrsta oljenka oziroma pač neka svetilka. No, zdaj pa v zadnje čase pa arheologi odkrivajo, da je šlo za kadilnico. No, vsi ti pridatki in tudi ta kadilnica pa nekako pač določajo oziroma usmerjajo pač interpretacijo v to smer, da je šlo res za eno res obreden prostor in tudi, da so takratni ljudje verjeli v posmrtno življenje. Ljudje, ki so obiskovali jamo, tako niso oživeli v njej. Arheologi pa predvidevajo, da so živeli v okolici, v bližini svetega Štefana ali svete Lucije na Senušah. Jama pa, kljub temu, da ni bila naseljena med okoliškim prebivalstvom, ni šla v pozabo, ampak so jo uporabljali tudi kasneje skozi zgodovino. Tudi iz antičnega časa je nekaj pač še sledi v teh plasteh, sicer manj, pa potem tudi očitno še v času turških upadov, vse v tem nekako pač v teh stoletjih. No, kasneje pa očitno seveda, ko je bila jama odprta, pač še to recimo mlajše ljudsko izročilo govori o tem, da so pač domačini zelo radi obiskovali jamo, predvsem pa so zelo radi vozili iz nje guano, netopirsko guano, za katerega so gotovili, da je res zelo močno in dobro gnojilo. No, sicer potem potem zadnje raziskave, ki so se odvijale še do konca 92. leta prejšnjega stoletja, pa so gotovili, da je bilo tudi očitno tudi eno zasilno smetišče, ker je bilo v jami kar precej smeti in jih je bilo potrebno prej odstraniti, preden so lahko pač prišli do teh plasti in raziskovali dalje. Med prve raziskovalce Ajdovske jame se je v novem veku upisal znani starinokop Jernej Pečnik, ki je sicer v Posavju odkril kar nekaj arheoloških najdišč. Tako je raziskal tudi Ajdovsko jamo, v kateri še danes na eni od sten lahko vidimo njegov podpis. Raziskovanje so se potem nadaljevala tudi še pač vse do prve svetovne, druge svetovne vojne. No in nekaj od teh najdb je bilo med drugo svetovno vojno v Celjskem muzeju uničeno, kar je pač prišlo do bombardiranja. Tako da pač so novejše raziskave potem od 60-ih let naprej prinesle še vse to, kar se zdaj lahko res sklicujemo, da gre za res eno pomembno arheološko najdišče tudi v slovenskem merilu in še širše. Ajdovska jama sicer ni najbolj primerna za življenje, saj je hladna, vlažna in prepišna. Ima dva vhoda, ki vozita v osrednjo jamo, vanjo pa se stropa steka kar nekaj rovov, ki jih je izoblikovala voda. Do centralne dvorane nekako, kot govorimo, segata dva rova, desni, malo daljši, 20 metrov nekje, potem je dvorana primera nekje 15 do 20 metrov in še potem levi rov, ki je malo širši, pa krajši, nekje 7 metrov. S tem, da je kar nekaj idej, tudi v ljudskem izročilu že segajo nazaj, da pač to seveda ni edini prostor podzemni, ki so ga nekdaj ljudje uporabljali. Kot vemo, je na Pjavškem še ena Ajdovska jama, no in ljudje jim znajo povedati, da sta bili nekoč ti dve jami med sabo povezani, tudi morda zaradi tega, ker tudi na Pjavški Ajdovski jami nekaj manjšega najdeno, pravi teh arheoloških najdb iz teh starejših obdobij. No, pravijo pač, že so nekoč ajdje hodili do Save in nazaj pod rovom, v podzemlju, v rovih, ne pa čez hrib. Pa potem so še druge zgodbe, tudi pravijo recimo, da so pač merili tudi zračne tokove in da kar močno vleče in da bi pač po teh pač vleki dejansko lahko ugotovili, da gre za eno prostorno dvorano še v ozadju. Eni pravijo, da do velikega trna, do studenca zadeva pač še ni odkrita oziroma tudi je zdaj to pod vprašanje, kdaj sploh bo. Skrivnosti Ajdovske jame tako še niso vse razkrite in morebitne raziskovalce čaka še precej dela. Iz jame tega prostora, v katerem pač, ki ga obiskujemo, lahko vidimo, da izhaja tudi potem še tudi izpod stropa še kar nekaj rovov. In nekoč so tudi, ko je bila še jama odprta in se je tudi smelo malo bolj tudi samo iniciativno raziskovati, sicer ne strokovno, so tudi fantje radi hodili po teh rovih, tudi s pomočjo cerkvenih vrvi, s tem, da so se pač te prej končale, kot se je pa recimo rovne. Tako da očitno pač posebej po tem ljudskem izročilu naj bi bilo še marsikaj odkriti.
No, ena od hipotez tudi od arheologov je, da naj bi tudi ena od sten naj ne bi bila zasuta po naravni poti, ampak da naj bi jo takratni ljudje zavarovali in v bistvu na nek način oblikovali ta svoj obredni prostor. Tudi to je seveda hipoteza, ki dejansko bolj buri domišljijo. V bistvu pa, kot sem že rekla, raziskave, da bi to recimo potem tudi potrdili, vse te ideje zaenkrat stojijo, ker pač so omejitve tako strani zakonodaje, kot seveda tudi nerešenega skrbništva upravljanja, kar pač je na strani države, odkar je pač sprejet zakon o varstvu podzemnih jam. Kljub temu, da je od raziskav v jami poteklo že več kot 10 let, pa zunaj jame še vedno na nek način potekajo arheološke raziskave. V tem smislu, da pač najdeni raziskani oziroma odkopani material arheološki v večjem delu še obdeluje arheologinja Milena Horvat, ki v bistvu je zdaj v zadnjih raziskavah, pač, ki jih je pač zmogla zdaj tudi financirati oziroma so pač tudi novejše tehnologije to lahko pač prinesle, da so recimo to posodje, bistvo, ki so ga imeli, se pravi lončene posode, vse preoblečene z čebeljim voskom, tako da očitno je pač so zaznali tudi čebelariti. Kar je pa spet ena od drugih idej, da naj bi bilo to tudi neko svetišče čebelarjev že v prazgodovini in da so v bistvu tukaj tudi pripravljali obrede oziroma izvajali obrede tudi takratni čebelari, kar je bilo seveda tudi čebelarne takrat kar velik podvig. Ne. In marsikdo je seveda takrat, ko je pač šel čebelan krast med, tudi stradal. Prav dobro pa se v jami počutijo trume netopirjev, ki od spomladi do jeseni svoje dneve preživljajo na stropu jame. Notri so v bistvu že tudi kar nekaj časa, očitno že 5000 let nazaj, to jamo uporabljali tudi netopirji. Kakor zdaj vemo, netopirke predvsem, saj gre za poletno porodno zatočišče pač na kolonije netopirjev južnih podkovnjakov. In v bistvu v tem času spomladanskem nekako prihajajo netopirke v jamo, se pripravljajo na kotitev, nekje v maju, konec maja, začetku junija skotijo mladiče, praviloma vsaka po enega. Potem proti koncu poletja se pridruži še moška populacija in nekje konec oktobra pa spet jamo vsi skupaj zapustijo. Tako da v bistvu so kasneje raziskovalci ugotovili, da gre res za eno največjih porodnih kolonij te vrste v Sloveniji in da je pač potrebno to njihovo mesto tudi zaščititi, zavarovati. In zaradi tega je v bistvu razglašena Ajdovska jama hkrati kot zoološka in geomorfološka naravno vrednota državnega pomena. Hkrati pa so pač netopirji, pa tudi še ene vrste metuljev tu okoli pripomogli, da je to območje tudi uvrščeno v omrežje Nature 2000. Prisotnost netopirjev je tudi vzrok, da Ajdovska jama ni vse leto odprta za obiskovalce, ampak le v zimskem času oziroma od konca novembra do sredine aprila. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je vse, kar smo vam tokrat pripravili v oddaji od tu in tam. Do prihodnjič tako le še hvala za pozornost in nasvidenje.